Pozdravljeni. Tudi danes Mavrica odpira svetovno zakladnico pravljic in vabi, da prisluhnete junaku, ki je premagal leoparde. Nekoč se je 12 mož iz etiopske vasi odpravilo v mesto, da bi koruzno zrnje zmleli v moko. Zvečer so se vračali domov, tokrat z vrečami moke na ramah. Ko so si za hip odpočili, se je vaški starešina hotel prepričati, ali so še vsi skupaj in ali nihče ne manjka. Preštel jih je, a nase, pravi ta etiopska ljudska, je pozabil. Naštel je torej 11 mož. Počakajte, eden manjka, enega smo izgubili, je vzkliknil. Koga ni med nami? So se spraševali možje. Bom jaz preštel, je rekel najmlajši. A tudi on je nase pozabil in naštel le 11 mož. Prav imaš, ja. Samo 11 nas je. Eden se je izgubil. Počakajte. Bom štel jaz, je rekel učitelj. A tudi on je naštel samo 11 mož. Ojej, je zatarnal. Nekdo je zataval s poti. Zagotovo ga je ujel leopard. Vseh 12 mož je začelo moliti za moža, ki je zašel v leopardje šape. Počasi so stopali proti vasi, se ozirali nazaj, da bi ugledali izgubljenega moža in si očitali, kako so lahko dopustili kaj takega. Ej, slabo smo pazili drug na drugega, je dejal prvi. Res, ne bi smeli pustiti, da je nanj naletel leopard, je menil drugi. In to tako strašen, jo, divji leopard, kaj eden, cel trop jih je bil, je pokimal tretji. Kar pogumno se je boril, kar z golimi rokami, je vzkliknil četrti. Res, kakšen bojevnik, je peti razširil roke. Eden najpogumnejših, niti zakričal ni, se je pridušal naslednji. Oj, kako bomo to povedali njegovi družini? Kako se je nanj spravilo krdelo leopardov? So se spraševali, ko so bili že tik pred vasjo. Postavili mu bomo spomenik. Bil je ne le pogumen, tudi dobrosrčen in radodaren, je menil eden od njih. Tako so še naprej objokovali svojega izgubljenega tovariša. Pri prvih kočah vasi so začeli tožiti na ves glas. Ljudje so pritekli svojih koč na sredo vasi. O, kako žalostno! Nekaj strašnega se nam je zgodilo! So vzklikali eden čez drugega in vreče z moko odložili na tla. Majhna deklica se je približala in preštela vreče. Bilo jih je 12. Mati, tu je 12 vreč moke, je rekla svoji materi. Psst, ne moti zdaj, jo je utišala mati. Dober mož je umrl. Deklica je zdaj preštela še može. Bilo jih je 12. Mati, tudi mož je 12, je mater pocukala za krilo. 12? Je mati začudeno pogledala hčer. 12? Je ponovil še starešina. 12 jih je. Izgubljeni se je vrnil, je završalo od razburjenja. 12 jih je. Z golimi rokami se je boril z leopardi. Jih premagal in zdaj se je vrnil, je vzkliknil eden od vaščanov. Celo krdelo jih je uničil, je dejal drugi. Kakšna čast. Čast za nas, da imamo takega junaka v vasi. Naredimo mu slavje, je ukazal starešina. Oh, še dobro, da imamo zdaj moko in bomo lahko naredili pogače, je menila mati. In vaščani so radostno priredili veliko slavje s pojedino, plesom in petjem in še mnogo let so pripovedovali otrokom, kako je njihov sovaščan svojo srčnostjo obračunal z leopardi in prinesel slavo celi vasi. In tako, ja, tako je ta zgodba prišla tudi do naših ušes. Juj, še sreča, kaj ne?